will not be able to stay home, brother. You will not be able to plug in, turn on, and cop out. You will not be able to lose yourself on Skag and skip out for beer during commercials because the revolution will not be televised. Okay, я сам приправлю на лагере. Poslušalke in gledalci, lepo pozdravljeni iz studija 136, to so Vesti na Vesti. Poslanci so v tem sklicu državnega zbora prvič redno zasedali ter imeli priložnost spraševati premijeja Boruta Pahorja in njegove ministre. Na začetku seje se je zapletlo zaradi protesta vodje poslanske skupine SDS Jožeta Tanka. Na kolegiju predsednika državnega zbora sem že dvakrat opozoril, da se nam ne zdi primerno, da na drugi mreži ni prenosov plenarni sej državnega zbora. Tako kot je bila to praksa v prejšnjem mandatu. Gospod Tanko, svetujem vam, da se preusmerite. Povsem neizkoriščen je namreč TV Petelin. Sicer pa je predsednik državnega zbora Pavel Gantar zagotovil, da bo na to željo opozoril vodstvo RTV Slovenije. Potem se je seja nadaljevala. Osrednji del je bil namenjen vprašanju o reševanju krize, reševanju zapletov s Hrvaško ter vladnem kadrovanju. Sporočilo predsednika vlade o krizi pa je bilo, da bo ta hujša in daljša, kot so prvotno predvidevali. Če v Sloveniji ne bomo dovolj socialno povezani, če ne bomo dali skupaj vseh intelektualnih moči za to, da skupaj presodimo na osnovi izkušenj, kakšni ukrepi so najboljši, te krize ne moremo premagati tako, kot si želimo. To pa je, da bomo šli iz nje zmagoviti. V drugi polovici februarja se bo sestavil prvi razvojni dialog in takrat bomo ocenili za nazaj oceno ukrepov, ki so bili sprejeti in našim partnerjem bomo prvič pripravili, predstavili tudi program novih ukrepov, ki jih pripravljamo. Je pa predsednik vlade zavrnil očitke opozicije o političnem in nestrokovnem kadrovanju. Po njegovem mnenju je bilo tudi imenovanje Draška Veselinoviča na mesto direktorja NLB brez razpisa dobro, saj se je vlada zaradi njega zamislila. To je eden od razlogov, da je slovenska vlada sprejela odločitev, ki postavlja nov standard pri imenovanju vodilnih ljudi. Odločili smo se za KAS, za javne razpise in poslej bo v marsičem vse drugače. Na pohodu v krasni novi svet je včeraj Kresalova, danes premier napovedal uvajanje novih standardov. Jutri pa iz podzemnih vladnih laboratorijev pričakujemo novo generacijo gojencev z genomom kriza. Pri eksperimentiranju s Hrvaško pa so v veljavi še vedno stari standardi. Nadaljevanje pogajanj o njenem vstopu v Evropsko unijo je odvisno od popolnega umika spornih dokumentov iz pogajanj o meji. Da bi Slovenija umaknila zadržke, ki so botrovali blokadi, bi moralo priti do nekega pomembnega premika. Kot na primer? Kot rečeno, smo sedaj soočeni z predlogom, ki ga je posredovala Evropska komisija za mediacijo. Danes je veliko prezgodaj reči, kako bojo potekali nadaljni pogovori. Vsekakor pa morajo biti v teh dogovorih tudi taka zagotovila, ki bodo zadostila pričakovanjem Slovenije. Izvedeli smo tudi, da se državi trenutno sploh ne pogovarjata. Le kako bi se lahko, saj Slovenija zadnje čase le kokodaka? Na vprašanje, ali so diplomatski kanali odprti, pa je premier povedal? Ne. Kljub temu slovenska vlada podpira vstop Hrvaške v NATO. Ratifikacijo protokola za sprejem Albanije in Hrvaške v zvezo NATO pa je podprl tudi odbor za zunanjo politiko. S 16 glasovi za in 3 proti. Zdaj mora protokol z dvotretjinsko večino ratificirati še državni zbor. S predsednikom odbora Ivom Vajglom je Denis po glasovanju malce pokramljal o slovenski zgodovini. Če osobanje Trsta, ne? Se pravi slovenska zastava, slovenski partizan, v zadju Trst, glavni trg, nemški tank. Zdaj nekako naprej pa prihaja do tega bratstva in enotnosti med različnimi narodi. Ja, jaz mislim, da je tu na nek način, na nek pravičen način pravzaprav prikazana ta operacija vojne, ne?
ta nek poskus pravzaprav vračanja Sloveniji njenega nacionalnega prostora, tudi našega morja slovenskega. Ne? Tako da, ja, do zgodovine je treba biti pravičen in kar se da objektivno. Slovenski cariniki so Mednarodni dan carine obeležili z razstavo, na kateri so predstavili zavarovane rastline in živali, ki so jih cariniki zasegli v zadnjih letih. Na razstavi so bili med drugim na ogled prepariran krokodil, kače v alkoholu, korale, izdelki iz slonovine. Najdražji zaplenjeni izdelek je bil šal iz tibetanske antilope. To je blago iz tibetanske antilope, kar je samo tukaj pod vratom. Strižejo te antilope, se zadržujejo zelo same, a ne, niso v tropu in če hočejo tole tele pridelovalci dobiti, oni more postreliti te antilope, da kakav brijo in naredijo tole. In tale kos blaga zdaj tukaj bi na črnem trgu približno 120 tisoč evrov. Je pa zelo tak mehak, topud, zračen, res kvalitetno blago bi rekel. Komaj čakamo na carinsko zakusko zaseženega bosanskega sira, svinjine in rakije. O pomislekih glede vstopa Hrvaške v zvezo NATO, komentar dneva Ladislav Troha. V stranki slovenskega naroda pozivamo vse državljanke in državljane, da podprejo našo pobudo za referendum proti vstopu Republike Hrvaške v zvezo NATO. Svojo pobudo utemeljujemo na naslednjih argumentih. Republika Hrvaška ima z Republiko Slovenijo še vedno več različnih odprtih vprašanj, od katerih sta najpomembnejša dostop Slovenije do odprtega morja in zasedba slovenskega ozemlja po 25.6.1991. Dokler se ne razrešijo ta vprašanja, je pridružitev Hrvaške v zvezo NATO v nasprotju z interesi Republike Slovenije. Zveza NATO je vojaška zveza, ki svojimi dejanji v zadnjih letih ni bistveno prispevala k povečanju varnosti in miru na svetu. Potrebno je zaustaviti njeno nadaljne širitve ter zmanjšati militarizacijo Evrope in sveta. 5 let po vstopu v NATO je večina slovenskih državljanov proti članstvu Slovenije v zvezi. Zato mora Slovenija iz te zveze izstopiti čim prej. Če bi Republika Hrvaška postala nova članica, bi postal izstop za Slovenijo bistveno težji zaradi interesov kar 3 sosednjih držav. Tudi Grčija je zablokirala vstop Makedonije v zvezo NATO. Zaradi zaščite lastnih interesov ter spornih odprtih vprašanj, ki jih ima svojo sosedo. Slovenska oblast bi si morala vzeti Grčijo za zgled, namesto da vztrajno vztrajno izogiba zaščiti slovenskih interesov in klečeplazi pred tujci. Državni zbor bo predvidoma ta četrtek ratificiral pridružitveni protokol. Zbiranje 2000 podpisov za referendum pa se bo pričelo naslednji dan, ki bo trajalo 7 dni. Vse zainteresirane državljane pozivamo, da se nam pridružijo pri zbiranju podpisov. Natančne informacije bodo objavljene na spletnem naslovu stranke slovenskega naroda. Slovenija, Slovenija, Slovenija. Kultura. V predverju Velike dvorane državnega zbora je bila predstavitev umetniškega projekta Manifest, pod katerega sta se podpisala doktorica Sandra Bašič Hrvatin in umetnik Sašo Sedlaček. In tisto, kar me je zelo skrbelo, je, da se je takrat, ko se je politika ukvarjala z mediji, večinoma ukvarjala z mediji na način, da je poskušala ugotoviti, kaj lahko od medijev dobi. Zelo malo pa se ukvarjala s tem, da poskuša oblikovati tako politiko, ki bi dolgoročno omogočila ljudem, da imajo prvič vpliv na medije in drugič, da imajo možnost tudi zunaj teh komercialnih struktur ustvariti svoje lastne medijske vsebine. Sinoči so v Gromki na 34 mladih rimah svojo poezijo in prozo uživo pripovedovali Tibor Hrs-Pandur, Jaka Tomc, Blaž Božič in gost večera Brane Senegačnik. Slišati pa je bilo tudi nekaj osebnih izpovedi. Spolne frustracije, nacije, napsihirane od strahu napumpane množice. Ne, nikako se ne mora spomniti, s kom sem doživel prvi poljub. Kdo ti je polomil členke in ude? Ostaja dano sleme najhrše ure. Solze, mrak. Pa sem rekel, da ko sem depresivan, pišem pesmi, ko sem pa maničen, pišem pa knjige, ne?
Še vreme? Lepa Brena je na vprašanje, ali ima njen soprog Boba Živojinovič na trebuhu še vedno radiatorja, odgovorila. Pa, znate šta, sad ima toplanu. Cenjene gledalke in gledalci, hvala lepa za vašo pozornost. Iz studija 136 tudi to so bile Vesti na vesti.